obravnavali na vlastnosti? So obravnavali proti memorandum, to je odgovor na hrvaške navedbe v zvezi z arbitražnim postopkom pred arbitražnim sodiščem v Hagu. Naj povem, da mi moramo to dati do 11. novembra, tako je po proceduri, ki je določena z arbitražnim sporazumom. Seveda bo pa to zadevo še obravnaval odbor za zunanjo politiko na zaprti seji, kjer bomo pač predstavili našo argumentacijo glede navedb hrvaške strani, glede njenega videnja, ki poteka meja med Slovenijo in Hrvaško. Torej, danes so to potrdili na vladi, čeprav razumem, gre v državni zbor? Ja, na odbor za zunanjo politiko, ker njih moramo vedno informirati in potem do 11. novembra bo to poslano v Hagu, ker če napošljamo, potem smo seveda zamudili priložnost, da povemo našo argumentacijo glede na memorandum, ki ga je poslala hrvaška stran na arbitražno sodišče v Hagu. Mora to tudi državni zbor potem po odboru, ki je potrdil, ali to ne, to ne, ne bo potrebe? Ne, ne. Je pa skrivnost seveda verjetno to, ta odgovor, ali vendar nekaj? No, mi pač v tem proti memorandumu navajamo našo argumentacijo in prerekamo določene zadeve, ki jih navaja hrvaška stran, tako da je to del pač te procedure, ki teče pred arbitražnim sodiščem. Je pa seveda ta protimemorandum pripravljen po navodilih naših odvetnikov, tako da je tudi strokovno utemeljen. Torej, če vas prav razumem, kakšnih konkretnih stvari ne morete? Ne, zato ker je postopek zaupan. Dobro. Hvala lepa, še kaj drugo za tazga, kar bi bilo omembe vredni, da ste danes kaj o nepremičninske še govorili, kakšni izračuni? Ne, neč. Hvala lepa. Imam kaj povedati. Ja, nam zmerno lahko, ok? Nam zmerno lahko, ok. Zanima, če ste to analizo o plačah v javnem sektorju? Ne. Niste obravnavali? Ne, ne. So eno drobno dopolnitev zaradi ene pomote, ta je bila že zdavne poslana v parlament. Aha. Ja. No, ker je bilo na delnem redu zaradi tega. Samo ena poprava pomote k analizi, ki je sestavljen del zaključnega računa, proračuna za leto 2012. In to je že v parlamentu, je že vse znano? Že v parlamentu, že vse znano. Ja. Nimate kaj povedati zraven? Nimam kaj povedati. Dobro, o priliki, to je za eno posebno tiskalko. A, o nepremičninah ste kaj imeli? Ne, nič. Nič. Ja. Dobar dan. Vlada je ravno kar, mislim, da končala za 31. redno sejo. Ena od srednjih točk današnje seje je bil predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o finančnem poslovanju, postopkih zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju. Na kratko mu rečemo insolvenčni zakon. Pripravilo ga je ministrstvo za pravosodje, ki ga vodi dr. Senko Pličanič, ki bo več povedal zakon in odgovarjal na vaše vprašanja. Prosim. Hvala. Pozdravljeni. Torej, po večmesečnem intenzivnem delu smo danes na vladi sprejeli pomembno spremembo insolvenčnega zakona. Ve se, da z njim rešujemo enega osrednjih problemov v Sloveniji, to je prezadolženost slovenskih podjetij. Pričem je treba vedeti tudi to, da so glavni upniki teh prezadolženih podjetij banke, torej finančne institucije. To sta dve temeljne okoliščini, ki smo jih imeli pred očmi. Ve se, da smo v tem času priprave ustreznega zakonodajnega okvira, s katerim želimo omogočiti hitro in učinkovito rešitev tega problema, torej odpravo te prezadolženosti z raznimi načini prestrukturiranja teh podjetij, imeli v načrtu najprej dva zakona, najprej zakon o sistemski razložitvi in potem tudi spremembe zakona, o katerem govorim in ki ga je danes vlada spremenila. Potem smo pa presodili, da je bolj smiselno zaradi razlogov pravne varnosti, predvidljivosti, preprečite zlorab, vsa ta vprašanja urediti v enem samem zakonu in to je ta sprememba insolvenčnega zakona, ki jo je danes vlada sprejela. Kako rešujemo ta problem, o katerem sem malo pregovoril?
Tako da uvajamo cel kup pomembnih, lahko bi rekel kar radikalno drugačnih novosti, na kakršne smo bili do zdaj navajeni v Sloveniji, ko gre za vprašanja insolventnosti in za ustrezne postopke povezane z insolventnostjo. Ena ključnih novosti je uvedba posebnega postopka, predinsolventnega postopka, preventivnega postopka, prestrukturiranja, ki ga bodo upniki, torej banke, finančne institucije na eni strani in prezadolžena podjetja lahko uporablja v situaciji, ko podjetje še ni insolventno, ko mu insolventnost grozi. To je bil eden glavnih ciljev tega zakonodajnega projekta, namreč omogočiti prestrukturiranje preden pride do insolventnosti, takrat je namreč po dosedanjih izkušnjah že prepozno za reševanje podjetij. Namreč ravno reševanje podjetij, obstoja podjetij ali pa vsaj dela teh podjetij, tako imenovanih zdravih jeder, je bil glavni cilj tega zakonodajnega projekta. Reševanje podjetij seveda pomeni tudi reševanje delovnih mest, reševanje položaja zaposlenih v teh podjetjih, vse to so ti glavni cilji, ki jih je vlada imela pri tem zakonodajnem projektu. Naj povem, da v vsem tem času, ko smo zakon delali, to je 4-5 mesecev, kar je relativno kratek čas za pripravo tako obsežnega in tako kompleksnega projekta, da smo vsem tem času v procesu priprave zakona sodelovali in v projektu vključili čisto vse deležnike, na katere se v Sloveniji to vprašanje nanaša. Na eni strani so tukaj različne zbornice, nosilke različnih posamičnih, partikularnih interesov. Potem je tukaj seveda Banka Slovenije, ki je ena od srednjih inštitucij, potem tudi pri uveljavitvi tega zakona v praksi. Seveda Združenje bank, ki predstavlja banke, ki so naslednja taka pomembna skupina organizacij, ki bodo izjemno pomembne pri uveljavitvi tega zakona. Pomembna je seveda tudi zbornica stečajnih upraviteljev. Stečajni upravitelji bodo namreč tudi imeli zelo pomembno vlogo pri izvajanju tega zakona. Imeli smo pred očmi tudi sodstvo, slovensko sodstvo, ki bo imelo tudi pomembno vlogo pri izvajanju tega zakona. In če skrajšam to, torej predstavitev usklajevanj z različnimi našimi deležniki, s tem, da povem, da smo čisto z vsemi zakonodajno materijo uskladili. Do neke mere so ostali odprti interesi obrtno-podjetniške zbornice, ki pa mislim, da je tudi po teh zadnjih usklajevanjih razumela, da problem, ki ga rešujemo in način, kako te probleme rešujemo, je takšen, da želje, ki so jih oni imeli so pa željo po ohranitvi rešitve, po kateri bi v 50% terjatov upnikov izplačali v 4 letih, takšna je bila namreč rešitev v veljavnem zakonu, da pač takšna rešitev v ta nov koncept ne sodi in je ni mogoče ohraniti. Po drugi strani smo vsem tem času zakonodajni projekt usklajevali tudi z mednarodnimi deležniki, evropskimi in mednarodnimi deležniki. Tukaj sta osrednjo vlogo imela Mednarodni denarni sklad in Evropska banka za razvoj. Tu ne povem tudi, da smo zlasti intenzivno sodelovali z Mednarodnim denarnim skladom, to sodelovanje se je izkazalo za zelo produktivno. In kot zaključek ne povem, da smo tudi z obema tema institucijama, pa seveda na drugi strani komisijo, Evropsko komisijo pa Evropsko centralno banko, zlasti pa Mednarodni denarni sklad in EBRD sta tukaj ključna, dosegli dogovor, tako da oba podpirata te zakonodajne rešitve. Opozarjata pa nas seveda, da bomo morali v nadaljevanju v prihodnjih letih, srednjeročno, dolgoročno, še bistveno bolj posodobiti slovensko insolvenčno pravo in slovenčno zakonodajo. Katera so tista bistvena sporočila, ki jih želimo v tej priliki povedati? Prvič, tak zakonodajni okvir, kakršnega je danes vlada sprejela, predstavlja realno možnost in priložnost za oživitev gospodarstva v Sloveniji, ter za ohranitev obstoječih delovnih mest in hkrati tudi ustvarjanje novih delovnih mest. Namreč ta zakonodajni projekt, ta zakon, pomembna sprememba insolvenčnega zakona, bo v resnici, če bo uveljavljen v praksi, in o tem bom nekaj več povedal v nadaljevanju, omogočil hitro in učinkovito sistemsko razdolžitev
slovenskih podjetij, slovenskega gospodarstva. In v tem smislu gre za enega ključnih ukrepov, vladnih ukrepov za oživitev gospodarske rasti na eni strani in s tem na drugi strani povezanega ohranjanja delovnih mest v teh podjetjih. Drugič, dosegli smo dogovor in uskladitev tudi s slovenskimi sindikati, ki seveda zastopajo interese zaposlenih, interese delavcev. Kot sem že uvodoma omenil, je eno cilj, ki jih je vlada pri tem imela, bil tudi ta, torej ohranitev delovnih mest in seveda s tem ne poslabšanje njihovega položaja. Pomembna je tudi ta novost v zakonu, ki omogoča ohranitev zdravih jeder v podjetjih in vse to seveda v povezavi z ohranitvijo delovnih mest. Torej, vesel sem, da je zakon usklajen tudi s sindikati. Potem v tretjem sklopu naj poudarim kot tretje pomembno sporočilo to, da je s takim zakonom, kakršnega je vlada danes prejela, po mojem prepričanju zagotovljena tudi kredibilnost Slovenije na mednarodnih trgih. Kot se spomnite, Evropska komisija v enem od devetih priporočil, ki nam jih je dala pred poletjem, v dveh zajela vprašanja, ki jih pokrivam v resoru, ki ga vodim. Eno se nanaša na skrajšanje sodnih postopkov, drugo pa na razdolžitev prezadolženih slovenskih podjetij. Obe priporočili smo uveljavili. Prvo, že pred poletjem najprej sprejemam zaveze sodstva in vlade slovenskim državljanom in državljankam o skrajšanju sodnih postopkov in potem z uveljavitvijo pomembnih sprememb zakona o sodiščih in zakona o sodniški službi, ki sta, kot sem tudi že povedal in ste sami tudi že spremljali tudi komuniciranje predsednika Vrhovnega sodišča z vami, torej sta obe ti spremembi že dali rezultate v praksi. Sodni postopki so se v letošnjem letu pomembno skrajšali v primerjavi z lanskim letom. No in drugo priporočilo se nanaša na razdolžitev, to uresničujemo zdaj s sprejemom tega zakona, ki smo ga danes na vladi sprejeli. Ne povem, in to je četrto sporočilo, da je zakonodajni okvir, ki ga je danes vlada sprejela, ob tem ne povem še, da je predlagan nujni postopek, ker se pač mudi za uveljavitvijo tega zakona v parlamentu, da je storjen zgolj prvi korak. Dan je zakonodajni okvir, zakonodajna orodja, pravna orodja, na eni strani prezadolženim podjetjem, na drugi pa bankam, kot glavnim upnicam teh podjetij, da uveljavijo ta orodja, torej da dosežejo dogovore o prestrukturiranju in s tem o razdolžitvi slovenskih podjetij. Zato je enako pomemben kot sam zakonodajni okvir, sprejem zakonodajnega okvira, tudi naslednji korak, to je implementacija, uveljavitev tega okvira v praksi. Tukaj nameravam kot minister za pravosodje v sodelovanju s ministrom za finance in nekaterimi drugimi kolegi v vladi, pa potem Banko Slovenije, pa še kom, oblikovati skupino, ki bo bdela nad implementacijo tega zakona, ki bo skrbela za to, da se ta zakon v čim krajšem času v resnici v praksi uveljavi, da se ta zakonodajna orodja, ki so tu predvidena, uporabijo. Ker gre za zelo kompleksno pravno materijo, za zelo zahtevno pravno področje in tudi glede na dosedanje izkušnje s tem, torej s to zahtevnostjo pravnega področja in ker imamo pred očmi to, da je treba hitro to uveljaviti v praksi, bomo potem v drugem delu povezanim z implementacijo naredili vse, in tudi tu se mislim angažirati zlasti sam, da bomo nove rešitve na ustrezen način predstavili tistim, na katere se najbolj nanaša. Na banke, na bankirje, na sodnike, na stečajne upravitelje, to so te tri glavne skupine, pa še na nekatere druge. Torej, nameravamo tukaj hitro in intenzivno iti v procese usposabljanja, izobraževanja in tako naprej, s katerimi želimo vse tiste, ki so ključni, primerno usposobiti, da bodo lahko orodja, ki so predvidena s to spremembo, v praksi tudi uporablja. Tako bi jaz mezi uvodoma, zdaj pa izvolite s vprašanjem. Kdo bo začel? Marko Milenković, kanala. Najbolj eno vprašanje, rekel ste, da ste k sodelovanju privabili vse deležnike pač po temu, ne? Na koncu izpade, da je zakon spet napisala gospa Šakova, ki je pisala že prejšnje verzije,
pač svetovala med tem proti istim, na katere se je pol izpadlo, da se zakon nanaša, tako malo konfliktna vloga, se ne zdi. Ne, lejte, jaz kot minister sem moral zagotoviti to, da sem angažiral vse, ki se v Sloveniji s tem ukvarjajo, ki o tem kaj vejo in ki lahko pomagajo pri doseganju cilja, o katerem sem govoril, ki ga kot minister in kot vlada imamo. Teh ljudi v Sloveniji ni veliko, jih je zelo malo. Ni to edina gospa Plavšak, res pa je, da je ena največjih strokovnjakin za to področje. Sodelovala je, ni pa ona niti približno edina avtorica te spremembe zakonodajne. Prej sem nakratko opisal zgodovino ali pa genezo nastanka tega zakona, same, ki se to, torej novinarke in novinarje, ki se to spremljali, to itak poznate, ampak vseeno nakratko. Najprej smo želeli to, te novosti, torej zlasti ta predinsolvenčni postopek, ki ne bi bil hiter, ne, out of the court, se pravi, ker ima sodišče majhno vlogo, ki zgolj formalno pregleduje pravilnost doseženih dogovorov, urediti v posebnem zakonu, ravno zaradi velike kompleksnosti insolvenčnega zakona. Pa po drugi strani tudi upeljati nekatere spremembe samega insolvenčnega zakona, oboje skupaj pa bi predstavljalo potem to zakonodajno orodje, ki ga v Sloveniji prezadolžena podjetja in njihovi upniki potrebujejo. Potem smo pa skupaj, tudi na podlagi sodelovanja strokovnjakom IMF-a, presodili, da je bolj smiselno to urediti v enem samem zakonu, in to je zdaj ta zakon, insolvenčni zakon, pri nastanku te združene spremembe, torej vsega tistega, kar je bilo prej v osnutku zakona o sistemske razložitvi in že prej predvidene novele insolvenčnega zakona, torej pri nastanku te združene novele je spet sodelovala zelo široka skupina strokovnjakov, imena niso nobena tajnost, tukaj jih zdaj ne bom navajal, lahko pa povem, da je skupina, ki je zdaj pripravljala to spremembo, ki mi je svetovala pri tem, ne, vodil gospod Jadek, odvetnik gospod Jadek. Je pa v njej v resnici sodelovala tudi gospod Plavšak. Ampak imeli se tukaj še celo vrsto drugih ljudi, tudi ne samo pravnikov, tudi ekonomistov. Zlasti sem pa želel tudi v samo pisanje zakona, ne, v sam oblikovanje členov, vključiti tudi druge deležnike. In recimo lahko povem, da se je Banka Slovenije zelo aktivno to vključila. Tako da Banka Slovenije tudi pomembno prispevala, strokovnjaki Banke Slovenije so tudi pomembno prispevali k oblikovanju členov zakona. Rekel ste, da boste vi nadzoroval uveljavitev oziroma jo spremljal. Pač v njenem stelih IMF pa EBRD že v petek so dali priporočila, njeno od ključnih priporočil je to, da se mora Slovenija, država umakniti iz gospodarstva. Pač na eni strani se povečuje nadzor, pač minister, vlada, izvajanje zakona, pač to dvoje. Pač drugo vprašanje je pa, kako spodbuda v bistvu upnikom, da bojo sploh šli v te postopke. Zdaj, če se omika zakonska obveza, da mora najmanj nekde več poplačati, kaj bo zdaj spodbuda? Ja, zdaj tu v resnici ste opozorili na dve ključne vprašanje povezani s tem projektom, z realizacijo tega projekta. Prvič, dejansko stanje Slovenije je takšno, da je večina upnikov bank. Takšno je pač dejansko stanje, ali nam je to všeč ali ne, tako je. Zato so tudi zakonodajne rešitve temu prilagojene, temu dejanskemu stanju. Nobenega smisla ne bi imelo pisati zakona, ki ne bi bil odraz ali pa povezan z realnim stanjem, ker ravno to realno stanje hočemo rešiti. Zato je pač v resnici bodo banke imele pri tem ključno vlogo. Zdaj, na eni strani, ko gre za banke, so pa v resnici dve vprašanje pomembni. Ne? Na eni strani, kako jih spodbuditi, da bodo ta zakon uporabljale kot upnice, da bodo šle v te pogovore s podjetji in dogovore. In na drugi strani pa je seveda tudi nek naslednji problem, ki tudi izvira iz vašega vprašanja, pa vi ste sicer to povezali z nadzornim vlogom, ki ne bi jo jaz sam, pa drugi kolegi imeli, bom to v nadaljevanju pojasnil, v resnici je pa tu nek drug problem. Namreč, če se bo zakon uveljavil in to je cilj, potem bodo banke pri teh dogovarjanjih o prestrukturiranju, najbrž v velikem delu, kot inštrument prestrukturiranja uporablja konverzijo terjatev v lastniške deleže v teh podjetjih. Kar potem posledično pomeni, ne, če se postavimo idealno situacijo, da bo zakon uporabljen v glavnem na ta način, bomo imeli v Sloveniji situacijo, ko bo v večini slovenskih podjetij lastniška struktura radikalno spremenjena na način, da bodo namesto obstoječih lastnikov lastnice teh podjetij postale banke. In to zlasti tri
tako imenovane državne banke. In prek tega se v resnici posredno povečuje del prisotnost, ne, države v gospodarstvu, kar si ne želimo, ne, kot vlada, še posebej pa tudi jaz kot predstavnik državljanske liste se na temu odločno nasprotujem. Zato je to takšno stanje lahko samo začasno. Ampak temu se preprosto ni mogoče izogniti. Če želimo slovenska podjetja razložiti in, in to želimo, in če imamo po drugi strani pred očmi dejstvo, da so glavne upnice teh podjetij banke, potem preprosto drugače ni mogoče. Torej, dva na prvi pogled mogoče izključujoča si problema. Na eni strani, kako banke sploh spodbuditi, da v to gredo, in potem kako zagotoviti, da v teh podjetjih, ko bodo enkrat v njih prišle, ne bodo dolgo ostale. Zdaj, to potem sicer posebnega problema ne vidim, ker tudi banke same si tega ne želijo, ne, torej, biti lastnice podjetij. Ampak ker želimo koordinirano in usklajeno izpeljati ta projekt, predvsem ga pa želimo hitro izpeljati, zato sem posebej poudaril skrb, ki jo imam sam kot nosilec tega projekta, pri tem, da spostavimo neko skupino, ki bo nadzirala, kako se zakon implementira. Nadzirala, kako se implementira, nič drugega. Ne nadzirala teh podjetij ali pa bank. Seveda bo pa morala ključno vlogo pri tem, kako bodo banke te projekte peljale, imeti tista institucija, ki je regulator poslovnih bank, to je Banka Slovenije. In tudi njihovi predstavniki bodo v tej skupini, implementacijski skupini, sodelovali. Tako da tukaj gre za nadzor na tem, da držimo roko nad zakonom, ne, da poskrbimo, da se v resnici ta zakon uveljavi in potem tudi z ustreznimi, mogoče tudi drugimi zakonodajnimi inštrumenti, ki se bodo izkazali za potrebne, če se bodo, poskrbimo, da bo to stanje, ne, prisotnost, kapitalska prisotnost bank v podjetjih začasno. Ne. Da se čim prej umaknejo in da se čim prej spet postavi normalno stanje, kakršno je pa zanesljivo ni, da bi bile banke lastnice podjetij, in tudi ne, še manj pa, da bi bila država, ne, prek bank v gospodarstvu udeležena. Ne. Torej, kot vlada in mi kot državljanska lista se zavzemamo za to, da se država popolnoma umakne iz gospodarstva, ker je to edino pravilno stanje. Država v gospodarstvu nima kaj iskati. Ampak imamo zatečeno stanje, kakršno je, in ga moramo reševati na način, ki je možen. In ni možno drugače kot tako. Vesna Zdrava. Ja, jaz imam vprašanje. Najprej me zanima, rekli ste, da ste uskladili sindikati. Zdaj, njihova zahteva je bila, da so prednostno poplačani. Ste uresničili njihovo zahtevo? Torej, to je že uveljavljeno zakonu. To, da so terjatve iz naslova prejemkov prednostne, je že zdaj. Tako da tega nismo spreminjali. Tako da v tem delu nisem uslišal njihove želje, ker je že uslišano. Želeli so sicer še nekatere druge prejemke uvrstiti v to kategorijo prednostnih terjatev, druge prejemke iz dela. Tega tudi nisem slišal, sem pa nekatere druge želje njihove slišal, recimo, kdaj nastopi insolventnost. Tukaj smo skrajšali rok iz 3 na 2 meseca in tako. Nekatere manjše popravke, ki pa v sam koncept niso posegali, na koncu lahko povem, da so zadovoljni s tem, kar so iztržili. Nisem razumela najbolj, v bistvu, kako boste spodbudili, da bo banka začasno ustala oziroma da bojo pač enostavno začasno ustali kot lastniki. Ja, torej, to ni predmet tega zakona, ta zakon je prvi korak, ne, daje orodja, kako začeti ta proces, potem bomo pa videli. Torej, to je načeloma prepuščeno bankam samim, se one same nimajo interesa ostajati v podjetjih in tukaj računamo na to, da bodo pa sledile svoje poslovne logiki. Če se bo pa izkazalo, da je še karkoli zakonodajnega potrebno, pri tem bomo pa potem tudi ustrezno odreagirali. Rekli ste predsolvenčni postopek, ne, da pač, oziroma preventivni postopek, da uvajate, lahko še kakšno konkretno rešitev iz tega zakona seveda. Poveste. Torej, ta je ključna, ne, ta je ključna, torej, predinsolventni postopek zato, ker je bistvu preventiven, ne, da se prestrukturiranje v podjetju zgodi pred nastopi insolventnost, da se vzroki za grozečo insolventnost odpravijo pred ta nastopi. To se nam je zelo ključno in to je tudi recimo ena glavnih sugestij vseh mednarodnih in evropskih organizacij, s katerimi smo se posvetovali, bila. Potem je tukaj cel kup drugih pomembnih sprememb. Druga taka, ki je tudi izjemnega pomena, sploh za koncept zakona, kakor še ne bi uveljavi do zdaj, je, da je popolnoma v celoti uveljavljeno načelo absolutne prednosti.
ki pomeni, da se terjatve poplačujejo po vrstnem redu, kot je določen, najprej zavarovane, potem nezavarovane, znotraj njih druge. Zlasti pa to pomeni, in v tem smislu je to radikalna sprememba v razmerju do obstoječega pristopa in obstoječega zakona, da so lastniki tisti, ki se poplačajo zadnji, če kaj ostane. Torej, lastniki, če nekoliko ponastavim, ki so odgovorni za takšno stanje v podjetjih, kakršno rešujemo, torej za njihovo prezadolženost, seveda niti približno ne morajo biti obravnavani drugače kot tako. Tako da uveljavitev načela apsolutne prednosti je ena takih drugih pomembna, torej druga taka pomembna novost. Potem, ko gre za, ko enkrat predinsolvenčni postopek recimo mimo, ne uspe, še vedno ohranimo prisilno poravnavo kot naslednji korak. Vendar pa tudi to pomembno spreminjamo s celim kupom različnih sprememb. Recimo, ena takih je, da bodo upniki, 20% upnikov bo po novem lahko predlagalo prisilno poravnavo, ker je zelo drugače v razmerju do obstoječe ureditve. Potem so tukaj posebna nova pravila za finančno prestrukturiranje, govorimo o prisilni poravnavi še vedno, velikih in srednjih podjetij. Potem na splošno lahko povem, da smo okrepili položaj upnikov do skrajne meje, kolikor se je dalo. Upniki lahko tako predlagajo, poleg tega, da predlagajo sam postopek, lahko odzamejo upravi podjetja pooblastila za vodenje podjetja. Potem ena takih, če dovolite bi še enih par teh naštev, ne, potem en tak pomemben institut, pomembna sprememba, pomembna novost je možnost izčlenitve zdravega jedra podjetja. Ne, spravi, izčlenitve iz obstoječega podjetja in oblikovanje novega podjetja. Črtali smo, ko sem že uvodoma povedal, prag za poplačilo upnikov v prisilni poravnavi. To zdaj je ta rešitev, ki je veljala 50% v 4 letih, je bila pač takšna rešitev, to smo črtali. Ne povem, da tudi IMF pa EBRD sta svetovala takšno rešitev. Na ta prak, ne, veste, da je ta prak je bil upeljan ravno zaradi tega, ker so v bistvu do zadnjega odlaševali z prisilno poravnavo in potem ni bilo nič denarja, da poplačaš kogarkoli, ne. Zdaj ta prak odpravljate. Kaj pa ta nevarnost? Torej, mi te nevarnosti ne vidimo več, ker je celoten zakon zdaj drugače zgrajen in tudi ta ureditev, kakršna je veljala do zdaj, je bila unikum in posebnost v primerjavi z drugimi državami, takšne ureditve ne pozna nobena druga država v Evropski uniji. In eno cilj, ki smo jih imeli, je tudi ta, pri pripravi tega zakonodajnega projekta, da poskušamo v čim večji možni meri popolnoma, to nismo mogli, ampak v čim večji možni meri popolnoma nismo mogli, ker smo gradili na obstoječem insolvenčnem zakonu, narediti zakon primerljiv z podobnimi zakoni drugih držav. Ne. To so zlasti želeli IMF, EBRD in ostali doseči. Tako da to je tudi za to. Zdaj, nabrež teoretično nevarno še vedno obstoja, ampak mislim, da s celo vrsto drugih rešitev smo zagotovili, da je ta zmanjšana na minimum. Čisto na kratko, no, potem pa imate. Zdaj smo imeli to določbo, ki je nekako lastnike sila, zakonska določba je bila, more ostati najmanj toliko premoženja, da se vsaj pač poplača 40% pač v 5 letih, 50 v 4, kogarkoli. Zdaj se to črta več, s čem se bo zdaj silno ne upnike banke, ne, pač tudi banke bojo nekako te zavarovane terjatve drugače obravnavane, ampak s čem se bo sililo lastnike podjetja, se pravi dolžnike, da bojo pristali nekakšno okoli prestrukturiranje, ne, da ne bodo pač vlekli teh postopkov oziroma pač tiščali glavo v pesek še naprej in poskušali pač izvleči iz podjetja, kakor se da. Se pravim, zdaj tukaj je, ta postopek ni več v rokah lastnikov, pač pa v rokah upnikov. Upniki so tisti, ki bodo o tem podiktirali, ne, v teh postopkih. S tem, s celo vrsto rešitev, ki upnike postavljajo v spredje, ne. Ja, zdaj, omenili ste, ne, da insolvenčna zakonodaja prinaša oživitev gospodarstva, po eni strani, po drugi strani tudi večjo kredibilnost Slovenije v tujini, na tujih trgih. Zdaj me pa zanima, vseeno se pa zdi, da Slovenija še vedno ostaja nekam negotovo poslovno okolje za tuje podjetja. Zdaj, če si pogledamo namreč recimo ta zadevo papir servis, ne, tako Agencija za okolje kot Ministrstvo za kmetijstvo so
izdali pač ustrezno dovoljenje, se pravi okoljevarstveno dovoljenje, na to je pa upravno sodišče to razveljavilo, tako da je zdaj na kocki več 100, konkretno 800 delovnih mest. Mislim, kaj Slovenija na tak način, v bistvu, da si organi niso enotni in da sodišče potem drugače razsodi, kaj pravzaprav to tujim investitorjem sporočamo? Ker to verjetno marsikoga preplaši, ne? Ja, lejte, jaz moram povedati, se strinjati z vami in povedati, da je še celo vrsto drugih takih področji, kjer imamo še precej dela. Ne? Recimo prostorska zakonodaja, ne? Torej, prostorski plani kot eno takih pomembnih zamaškov, ne? Na splošno celotno področje urejanja prostora, tudi potem na nivoju gradbenih dovoljenj. In tako dalje in tako dalje. Tega je še kar nekaj, vključno s tem, o čemer vi govorite, tudi sodstvo čaka še veliko dela. Ne? Torej, vse skupaj nas čaka še veliko dela, da bo Slovenija v resnici postala vabljivo poslovno okolje za tuje investitorje, za tuje podjetnike. Jaz pač delam to, kar lahko delam kot minister za pravosodje. Ne? In mislim, da je ta projekt, skupaj s tistimi, ki sem jih že zaključil, je korak, ki bo k temu prispeval. Enako pa pričakujem tudi od drugih in mislim, da drugi kolegov v vladi in da drugi tudi počnejo podobne pomembne korake. Vsi hitimo, da bi to čim prej naredili, ker se vsi zavedamo tega, da je še veliko stvari treba urediti. Ravno danes smo se recimo na seji vlade pogovarjali tudi o novi strategiji lokalne samouprave in v tem okviru o tem, kako rešiti recimo problem prostorskega načrtovanja, da ne bo vsaka občina imela to sama v rokah in potem pač z rezultatom, kakršen je v praksi. Tukaj kolega Veran bo predlagal ustrezne rešitve, ki so zlasti povezane z ustanovitvijo pokrajin in potem prenosom teh pristojnosti na pokrajino, pa bo potem teh, ki bodo pristojni za to manj, kot jih je zdaj, ki jih je čez 200. Ne? In tako dalje in tako dalje. Ne? Ampak korak po koraku. Da recimo zaupa tu investitor v to, da so pristojni organi to strokovno upravili svoje delo, investira morda milijone noter, ne? Potem pa sodišče odloči, ja, prosti, ne? Žal, ne bo. Ja, se strinjam, lejte, se to potem generira še eno od vprašanj, ki jih bomo morali tudi na nek način rešiti, kako je z odgovornostjo, ne? Tistih, ki so odgovorni za kaj takega, ker če nad nekom visi ta grožnja odgovornosti, takšna, ki se potem tudi uveljavi v praksi, recimo neke odškodninske odgovornosti, mislim, da se že samo s tem bo marsikaj v praksi spremenilo. Ne? Tako da vse tisto, kar bom jaz lahko tudi to pogledno uredil iz področja, ki ga sam pokrivam, bom zanesljivo naredil, dokler bom, mislim, če bom in dokler bom imel mandat. Korak po koraku gremo, povedati moram še to, ko že o tem govorimo, da vse vemo, kaj moramo narediti, ampak delamo pač to lahko s tistimi kapacitetami in s tistim potencialom, ki ga v Sloveniji imamo. Ne? Tudi jaz bi si želel, da bi ta potencial bil večji, ali drugačen oziroma večji, ne? Pa ga ni. Ne? Jaz imam sodelavce, kakor še imam, strokovnjakov za insolvenčno pravo je to, kakor jih je in so tisti, ki so, sodniki so taki, kakršni so, ne? In pač z njimi je treba delati. Ne? Iz tega, kar imamo, moramo ustvariti boljše, kot imamo. Ne? In vsi pa vemo, kakšna je prevladujoča filozofija v tej deželi, jaz lahko to po teh dveh letih političnih izkušenj povem, vsi bi si želeli, da se nič ne spremeni. Ne? Ko se ti začneš pogovarjati s vsemi temi deležniki, s katerimi sem se pogovarjal recimo v okviru tega projekta, tudi, ne, ti so izhodišnja stanje, pustimo tako kot je. Ne. Mogoče ta projekt ni najbolj tipičen, ker so tule že veli, da tako kot je, pa res ni v redu. Ne. Ampak tudi je bilo zelo težko premikati to, zelo težko premikati. Ne. Spremljali ste recimo, ko smo zakon o sistemske razložitvi pripravili do določene točke in, ne, in kako se je, kakšna fronta se je spostavila zoper ta zakon. Ne. Zaradi pač nekih novosti, nekih sprememb, nečesa novega pač. In tu je problem, ki ga jaz vidim kot glavni problem, zakaj se stvari, ne, tudi tako, kot jih vi opisujete, hitreje ne spremenijo, ravno ta, ker preprosto ljudje ne želijo teh sprememb. Zdaj, enih ne želijo, ker imajo pač čisto konkretne običajno finančne interese, večinoma pa mislim, da ne gre samo za to. Ne. Preprosto mentaliteto je treba začeti spreminjati. Ne. Dokler tega ne bomo, mi lahko kot posameznik, jaz kot minister, se lahko prepolovim na pol, ne, pa je to premalo, ne? Sem zgolj eden. Ne? Tako da, in tudi to, ne? Pa bi lahko bilo tako, pa bi lahko bilo drugače. Ni, imamo ljudi, kakor še imamo in z njimi je treba delati in jaz iz izkušenj siceršnjih in življenjskih povem, da je praviloma vsakem človeku je nek potencial, ne? Ki ga recimo mogoče na prvi pogled ne vidiš, ampak z ustreznim načinom, to je pa komunikacija in pogovor in tako naprej, pa tudi to lahko ven potegneš. Ne? Če boš nekoga v neki silu,
in mu nekaj zapovedoval, se bo samo še dodatno okopal in bo samo še dodatno poskušal preprečiti spremembo. Ne. Tako da je treba nekako korak po koraku iti in vse nam nekako uspeva, no. Vse delamo neke stvari. Jaz bi si želel, da je bilo hitreje tudi. Torej, vsako jutro, ko se zbudim, se mislim čisto skraj, zakaj še neka stvar se ni zgodila. Ne. Pa se ni. Ne. Ne govorim zdaj o svojih predlagam, ljudeh, samo, ampak govorim nasplošno o ljudeh, ki delujejo na različnih področjih v Sloveniji. Lahko povem, ne, nisem najbolj zadovoljen s tem, s takšnim stanjem. A vi ste? To pa je, sej noben ni, ampak hočem reči, to sem zato posebej poudaril, ker nič drugega nam ne ostane kot to, kar imamo. Ne. Iz tega moramo nekaj narediti in tukaj sem pa optimist. Ravno zaradi tega, kar sem nazadnje povedal. Vsakem človeku se skriva potencijal. Ne. Še eno vprašanje. Potem pa končamo, ja, smo res dolgi in kratko, smo zašli iz predvidene teme. Davek na nepremičnine. Kako boste nadzirali in posledično tudi preprečevali, da bi tu prihajalo do zlorab v smislu izogibanja plačilo davka, tako da se rezidenčna, nerezidenčna stanovanja menjajo glede na to, kje bi bilo več in kje manj zaplačati, recimo, da se v vikendih prijavljajo in tako, kako se bo to lahko sploh izvajalo? Da... To je vprašanje za ministra za finance. Tako da... Pa ministrstva za notranje zadeve tudi v tem primeru. Tako da... Ne. V povezavi z spremembami oziroma zakonom o proračunu za leto 2015, ampak nobenih konkretnosti. Potem pa res končamo, ker smo že kar... Zanima me tako, pač ena od težav, ki se zdaj pojavlja, je to, da pač, okay, so večinoma banke upnice, ne, ampak pride na velika podjetja, tudi 20 bank upnic in se ne more odgovoriti. Zdaj neka ideja je o poolingu pač vseh teh terjatov, pač vseh upnikov. Me zanima, kako ne bi to delovalo v praksi. No, se to je ena od tistih stvari, ki še nimamo čisto jasnega odgovora, ampak se pa z njim ukvarjamo. Torej, to ste postavili spet eno pomembno vprašanje, bomo našli rešitev tudi za to. EBRD ima recimo ene konkretne predloge v zvezi s tem, mogoče jih bomo vključili še v to novelo. Ne? Prav. Hvala lepa. Je še kakšno drugo vprašanje v zvezi z današnjo sejo? Nič konkretnega. V zvezi z davkom nič konkretnega. Ni bilo niti na dnevnem redu. Ne, ni bilo nič v tem. Nič še. Dobene točke. Hvala lepa. Ja, kar. Kako dolgo? Kako je zgledalo sodelovanje IMF-a pa EBRD-ja pa podobno? Pač, kadar se IMF vključi v upravljanje neke države, ne, saj v zgodovini izkušnje so malo tako... Ja, jaz moram reči, da torej, moje izkušnje so zelo dobre z njimi. Poslali so nam res vrhunskega, zlasti enega eksperta, Nemca, kar je še posebej dobro došlo, ker je itak Slovenija se pripravila v glavnem po Nemčiji izgleduje, sploh je pa insolvenčni zakon, ne, eden tipičnih primerov. Tako da je bil zelo kvalificiran, zelo konstruktivan, zelo hitro je pokapiral, kakšno dejansko stanje v Sloveniji, kaj lahko naredimo in kaj ne, od tistega, kar so predlagali, ne, ker vsega sveda nismo. Ne povem pa to, da smo zelo jasno vedeli mi sami, kaj mi hočemo, kakšne interese Slovenija ima in smo pač z tega vedika presojali tudi njihove nasvete. Ne. To so nasveti in predlogi. Čeprav moram priznati, da v neki točki sem si pa želel, da bi sodelovali še malo bolj direktno, ne, recimo, da bi nam pomagali čisto pri draftingu. Ne. Ampak to pa torej tudi zaradi časovnega okvira, ki je bil relativno kratek, ni bilo mogoče. Torej, moja izkušnja je zelo dobra. Ne? Zelo dobra, nič se tu, nisem imel nobenega občutka, da bi se kakšni drugi interesi želeli tu plasirati prek tega. Ne? Ampak neka res iskrena želja pomagati, ne? V obstoječem stanju, ob obstoječem zakonu, kakor še nije, torej ta podlaga, ne? Filozofija zakona, vseeno nekako v 4-5 mesecih, ker je relativno kratek čas, narediti en pomemben korak naprej in mislim, da nam je to uspelo tudi z njihovo pomočjo. Tudi zaradi njihovega takšnega odnosa, kot sem ga opisal. Ne. To govorimo o IMF-u, z njimi smo namreč najbolj intenzivno sodelovali. Potem na drugem mestu je EBRD, ostale dve institucije pa sta se nekoliko manj vključevali. Ne. Prav, najlepše hvala. Svijene.